Ja, te zdaj. Nema gas. Malo na tesno, ampak gre. A res nema. Živjo. A, to bo čutno. Ke vedno bolj perfekt. Kljub temu, da Kolotek zgleda kar je de... Opa, danes ni mojna. Kljub temu, da... Še vedno oddaja ta zapeljiv izgled. Ampak ob takem avtu se res ne spodobi šparati za gorivo. Skrčka se gorivo. Po imenovanju ni po eksotičnem sadežu, ampak po fran... Španski. Po paki španski, ne? S kam igra francozi po glavi? Oba poganja. Kaj ni zadnji difuzor, mislim, kaj je samo en difuzor. Če so sprednji? Da. Dobre. Tako. Cool. Glede na to, da je kupe, ima zadnje sedeže. Kar pomeni, da mora imeti prostor za človeka. Ne, ja, ja, dobro, to pusti, to pa pusti tega. Sam po tega. Kaj ne se fej zrunzga? Dobro, sem kardio del. Kamera teče. Tudi materiali... Samo. Model majke mi to visi stari, k... Kurva. Evo, grem. What the fuck? Ti! Ne! Itak, 100 automobilov še za njem. Jaz bi se vzel. Kva? Kom, s kom se pogaže? Z mano? Stop.